Pozdravljeni, dragi otroci! Vesela sem, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Današnja ljudska pravljica je pa malce starejša. Tudi sama sem ji večkrat zanimanjem prisluhnila. Spoznali bomo tri lisičice in njihov dan, ki so ga namenile skupnemu druženju. Predlagam, da se čim hitreje udobno namestimo in prisluhnemo rezijanski ljudski pravljici z naslovom Tri botre lisičice. So bile tri lisičice in bile vse tri botrice in so imele vsaka svojo vilo. Prva jo je imela na brajdi, druga sredi loga in tretja gori na koncu loga. Prva, tista doli na brajdi, je rekla neki dan. Jaz bom morala iti obiskat svojo botrico gor v log. In se je vzdignila in šla v kopalnico. Se je lepo okopala in si dala rdečilo, vzela črn svinčnik, si lepo pobarvala obrvi, si nataknila lepe čevlje z visokimi petami, lepo vezeno krilo in šla v garažo. Je prišla v garažo, pognala svoj neserijski avto, narejen po naročilju, in ga zapeljala ven. Zum! Ven iz garaže. In ko je bila zunaj in je pritisnila na zavoro, se je avto zazibal kakšnih 10-krat gor in dol. Potem se je morala spet pogledati v ogledalo, če je lepo napravljena. Je bila v najlepšem redu. Tako. Zdaj je lahko šla in pognala gor proti logu po asfaltirani cesti 200 na uro. In je prišla gor k drugi botri lisičici. Ko je prišla gor, vidi lep park, lepa vhodna vrata in prelepa stavba prav na sredi tega parka. Šla je k vrtnim vratom in pozvonila. V hipu so se vrata odprla in je stopila noter in šla proti vili svoje botrice. Pa ni vedela, kaj narediti, da bi mogla noter. Je gledala tje, je gledala sem in vidi majhen gumb v vratih. Pravi, no, na tole tukaj bo najbrž treba pritisniti. Je pritisnila, je zazvonilo, vrata so se res odprla in pred njo je bil lep hodnik. Eno samo morje, povsod ribice naslikane po tleh. In ona je mislila, da je prava voda, da so prave ribe. Se je bala iti naprej po hodniku, da ne bi utonila. Naenkrat pa je prišla botrica, gospodinja tega razkošja. Pridite, pridite, botrica, saj ni nič, to ni voda, pravi. In botra lisičica vstopi počasi, češ da bo prej poskusila. No, ko vidi, da ni voda, je le šla. Vstopite sem noter, botrica, v salon, pravi druga lisičica. Sedite zdaj sem kaj. Lep fotelj je imela njena botrica tu. Tak nasedite v fotelj. Je sedla v fotelj, jo je kar zazibalo. Botrica, kako lep fotelj imate vi. Ah, saj tudi stane lepe dinarce. Teda je botrica šla k bifeju in prinesla lepo steklenko in dva kozarčka. Liker, da ni nikoli bila pokušala boljšega. In je natočila in sta si nazdravili. Potem je šla v shrambo in prinesla paket piškotov in lepo torto. Zdaj tudi pregriznite kaj. Tedaj sta snedli celo torto in vse piškote. In je spet natočila. Potem je rekla prva botrica. Zdaj bom pa morala iti. Ja, le kam morate iti? Pravi druga lisičica, gostiteljica. Ste me prišla obiskat in je toliko let, kar se ne vidiva. Počakajte, bova tudi kaj skuhali, boste jedla pri meni. In čez čas je rekla. Dobro, botrica, mi boste pomagala skuhati. Prav rada vam pomagam. Teda je botrica šla v kurnik. V kurniku, to je bil prav velik kurnik, je imela gosi, pure, race, peteline, vse. Je zgrabila največjega petelina, kar jih je imela, in eno gos in eno puro. In sta dali gret velik kotel vode. In ko je bila voda vrela, sta vrgli noter to perjat in sparkli, ki jih imajo lisice, je bilo v hipu vse oskubljeno.
Ko sta oskubili, sta eno dali v peč, eno sta imeli za juho, petelina pa sta dali kuhat, ampak juho sta zavrgli, češ da imata juhe za dosti. In tedaj, da bosta šli jest, je pripravila domača botra lisičica lepe porcelanaste krožnike in žlice, vse srebrne in lep jušnik, dober kruh namazan z maslom. In konec sta se lotili jesti, sta jedli in jedli. Ko sta pojedli, je rekla, zdaj moram prinesti kaj pijače. Je šla spet in prinesla pletenko vina, najboljšega, kar ga je bilo v kleti. In sta začeli piti lisici. Potem je rekla gostiteljica. Botrica, zdaj, ko so se lepo napili, bo treba tudi zaplesati malo. Glejte, je dejala, gramofon. In sta začeli plesati twist. Sta plesali tam notri, sta plesali in poskakovali, da je bilo veselje videti ju, kako pleše ta twist. In ko sta se naplesali, sta rekli, dobro, zdaj bova pa še malo gledali televizijo. In tedaj sta gledali televizijo. So se spreletavale same kokoši na tistem zaslonu. In ko sta se naveličali gledati televizijo, je domača botra lisičica predlagala. Dobro, zdaj pa greva v park, malo na sprehod po parku. In tam v parku je bila lepa utica in vse v nageljčkih, vse v nageljčkih. In sta se zleknili v ležalnik in si začeli praviti to lisičjo. Sta si pravili pravljico. Ko sta se naveličali tudi te lisičje, sta prišli iz utice in se vrnili v vilo. Tam notri je domača botra lisičica zavrela dobro črno kavico v lepen kuhalniku ekspres, v hipu je bilo pripravljeno. Je zavrela in sta pili kavo. In ko sta jo popili, je rekla botrica, ki je prišla na obisk. Dobro, zdaj bom pa res morala iti. Ah, kam neki morate iti, pravi gospodinica. Počakajte še malo. In ko ste že tukaj, pojdiva obiskat še najno botrico, tamle zgoraj, na koncu loga. Prav, pa pojdiva. No, kako bova naredili? Greva obe z enim avtomobilom ali vzamemo vsaka svojega? A, kar vsaka svojega. Tedaj, pravi, počakajte malo, da se tudi jaz malo uredim. Druga botra lisičica se je napravila še lepše kot prva. Lepo vezeno krilo in spodnje krilo, lepe čevlje z lepimi visokimi petami, rdečilo, pobarvala si je obrvi, si skodrala lepo lase in si vzela še lep klobuček in lepo črno torbico. Potem je šele šla v garažo. Je prišla v garažo, tam je imela 6 metrov dolg avtomobil. Je vstopila van in pognala motor. V hipu je bila zunaj, kot bi imela avionski motor. Je prišla ven in ko je naenkrat zavrla, se je avto zazibal in ustavil. Je rekla, zdaj botrica morava iti. Dobro, pojdiva. Katera pa naj gre najprej? Vi, ki imate lep avto, večji, pojdite naprej. Tedaj je prehitela avtomobil prve botrice in sta se odpeljali. Ko sta prišli gor, je bil tam zgoraj še lepši park in še lepša vila pri tretji botrici. Tam gori je ustavila. Katera naj gre naprej? Le pojdite vi, ki ste vozila spredaj, pojdite tudi tule naprej. In so bila lepa vrata. In tam notri v parku je bila od vrat do vile pogrnjena lepa žametna preproga, 4 prste debela. Vranča, le kdo bi hodil po tej preprogi in bova zamazali vso preprogo? Torej, kaj bova naredili? Poskusite spet pozvoniti. Pozvoni, je prišla ven botra lisičica in pravi. Pojta, pojte naprej, ne bojta se. Vam bova umazali vso preprogo. Ah ne, saj imam botra skaklja, ki mi čisti vse. Tedaj sta se le zgnali in šli naprej. Sta prišli pred vilo, da boste vstopili. In ko sta prišli na hodnik, je bilo vse poslikano. Po vseh stenah in celo po tleh je bilo vse v kokoših
in se je zdelo, da je vse živo. Vranča botrica, koliko blaga imate? Imate tudi v hodniku kokoši? Ah, to niso kokoši, draga moja botrica. To tukaj mi je naslikal botr skakelj. Lepo idite naprej. Tadaj sta šli naprej in so prišle v salon. Tam notri v salonu so bili taki lepi foteli, da je kar vitje malo in je bilo lepo in poslikano z vsemi vrstami živali po stenah. Kokoši, petelini, race, so bile celo čamurče. Vse je bilo. In se je zdelo, da je živo. Ha, zadosti. Jih je povabila naj sedeta v fotelje. Sedita zdaj, si bomo kaj povedale. Vse je bil že skrajni čas, da ste me prišli obiskat. Toliko let, kar se ne vidimo. Malo je manjkalo, pa bi se postarale in umrle, preden ste me prišli obiskat. Tedaj sta sedli in ona je šla k zastekljenemu bifeju, gotovo je bil 2 metra dolg. Je imela vse likerje tam notri in je začela gledati, katerega bi vzela in ponudila svojima botricama. No, je vzela najboljšega, kar jih je imela in prinesla na mizo in dala zraven še 3 kozarčke. In prinesla še lep pladen, so bile na njem hruške, jabolke, češplje, črešnje, vse, kar je imela in vse, kar je hotela. In so pile in jedle sadje. Potem pa je rekla, no, zdaj bomo tudi kaj skuhali. Dobro, pravita drugi 2 botrici. Skuhali, ampak medve bi morale zdajle oditi, ker imava daleč do doma. Ah, se imata vendar dobre avtomobile in dobre luči, se lahko peljeta tudi pri temi. Dobro, sta ostali in botrica je šla v klet. Tam v kleti je imela salame, je imela sir, je imela, kar je le hotela. In potem je šla še v hlevček, kjer je imela jagnjeta. Je šla po jagnje, ga ubila in ga dala v ponev. In petelina je pripravila za juho. In kar si je vsaka hotela, zadosti kruha, piškotov, kar so le hotele, pa še 2 pletenki vina. In porcelanaste krožnike in srebrne žlice z zlatimi ročaji. Potem so začele jesti, so jedle in jedle in medtem, ko so jedle, so si tudi pripovedovale šaljive zgodbice. Ko so pojedle, so poklicale botra skaklja. Je moral vse lepo pospraviti po mizi in potem prinesti kavo. Prav, so rekle, da zdaj bodo morale oditi malo ven, v park. So gledale po parku in obhodile celega. Je bilo vsega, vseh vrst nageljčkov, vseh vrst rož po parku. In ko so imele zadosti, so rekle, dobro, zdaj gremo še malce v salon, bomo tudi zaplesale. So šle v salon, nastavile gramofon in začele plesati. So plesale in pile, plesale in pile, da so se kar opile lisice. Tedaj, ko jim je bilo zadosti, sta rekli botrici. Dobro, zdaj bova morali iti. Dobro, pojdita in srečno pot. Ampak pazita se, da se ne bi kam zaleteli z avtom. Ne, ne. Tedaj sta stopili v svoj avto in odšli. Sta prišli dol sred loga, kjer je imela vilo druga botrica, sta se ustavili, šli noter, popili še nekaj kozarčkov, potem pa je domača botrica rekla, zdaj bom pospremila še tebe, botrica, dol na brajdo. Sta šli spet v avtomobil, odpeljali navzdol in prišli dol na brajdo. Tam sta šli v vilo prve botrice, ki je botrici iz loga ponudila spet nekaj kozarčkov, piškotov, čokoladic in ko sta vse to pospravili, je rekla ta iz loga, zdaj botrica, zdaj bom morala iti na svoj dom. In tako se bova videli spet kdaj drugič. In zdaj je zgodba končana. Ja, tele lisičice so imele pa prav zabaven dan, kaj ne? Zanimivo pa je, kako je avtor besedila te pravljice v določenih delih prav malce pretiraval in kar stopnjeval z njihovim imetjem ter izgledom. Otroci, ne pozabite na star pregovor, ki nas uči, da je skromnost lepa čednost. In velikokrat ta rek kar drži. Malo pa moram tudi okarati 2 lisičici. Namreč z avtomobilom sta se odpeljali domov,
čeprav sta spili predtem kar nekaj alkoholne pijače. Ojej, to pa ni bilo v redu. Otroci, vabljeni, da pokukate v moj knjižni kotiček, kjer vas čaka še mnogo ljudskih, pa tudi drugih pravljic. Lepo se imejte in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! O, pozdravljeni, dragi otroci! Veseli me, da smo ponovno skupaj na mojem knjižnem kotičku. Verjetno se sprašujete, zakaj imamo v sebi metlo. Pa verjetno ste opazili na stolu tale lonček, a ne? Kako je že ime tej deklici, ki je pometala in našla lonček? Mislim, da je bila Mateja? Ne. Kako je že... Meta? Ne, tudi ni bila Meta. Ja, seveda, to je bila Mojca pokraj Culja. Seveda. Tako je, otroci. Danes vam bom prebrala slovensko pravljico Mojca pokraj Culja. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici v tako čudovitem okolju, v naravi, v gozdu. Koroška ljudska pripovedka Mojca pokraj Culja. Mojca pokraj Culja je pometala hišo in našla med smetmi krajcar. Zanj si je kupila piskrček. Zvečer je zlezla van, legla in zaspala. Zunaj pa je bil hud mraz in padala je slana. Mojco pokraj Culjo je zbudilo močno trkanje na vrata njene hišice. Kdo je zunaj? Je vprašala. Jaz sem, lisica. O, Mojca pokraj Culja, lepo te prosim, pusti me k sebi. Zunaj brije burja in pritiska mraz. Zmrznem, če me ne vzameš pod streho, je javkala. Mojca pokraj Culja pa se ni dala kar tako pregovoriti in je dejala. Če kaj znaš, ti odprem, drugače pa ne. Šivilja sem, je odgovorila lisica. Mojca pokraj Culja je spustila lisico v piskrček. Legli sta in takoj zaspali. Še preden sta se v spanju prvič obrnili, je že zopet potrkalo na vrata. In ko je Mojca vprašala, kdo spet trka, je zajavkalo. O, Mojca pokraj Culja, lepo te prosim, zunaj je burja, slana pada in jaz zmrzujem. Volk sem in izučen mesar. Ker nekaj znaš, le pridi k nama, je odgovorila Mojca pokraj Culja, odprla vrata in spustila volka v piskrček. Iz spanja jih je zopet zbudilo javkanje. Mojca pokraj Culja, lepo te prosim, odprimi. Burja brije, slana pada in jaz, medved, zmrznem, če me ne pustiš k sebi. Kaj pa znaš? Ga je vprašala Mojca pokraj Culja. Čevljar sem, je odgovoril medved. Mojca mu je nato odprla vrata na stežaj. Danes pa res vso noč ne bo miru, se je hudovala Mojca pokraj Culja, ko je znova začula trkanje in tarnanje. Mojca pokraj Culja, lepo te prosim, pusti me k sebi, zmrzujem. Kdo pa si in kaj znaš? Je vprašala gospodinja. Jaz sem, zajček, šivati znam kakor krojač, se je glasil odgovor. Nato je tudi zajček dobil kotiček pod piskrčkom. Mojca pokraj Culja je bila že huda, ko je zopet nekdo trkal in stokal. Mojca pokraj Culja, lepo te prosim, spusti me noter, ne prenesem več burje in slane. Bil je srnjak. Mojca pokraj Culja je tudi tega vzela pod streho, ko je zvedela, da je izučen drvar. Nato pa so vsi sladko zaspali. Mojca pokraj Culja je zjutraj odposlala vse goste na delo. Volk je poskrbel za dobro večerjo. Prinesel je več panjev čebel, jih zaklal in vse lepo otrebil, med pa očistil
in spravil v lonec. Skuhali so si večerjo in legli počivat. Ponoči pa je lisica zastokala. Joj, mene pa tako trebuh boli. Mujca pokraj culja je rekla. Pojdi v kuhinjo in si skuhaj kamilic. Lisica je vstala in odšla v kuhinjo. Komaj so vsi zadremali, je lisica že spet stokala in tako dolgo javkala, da je Mujca pokraj culja zopet rekla, naj si še skuha kamilic. Lisica je tako šla trikrat v kuhinjo kuhat si čaj. Pa je ni prav nič ščipalo po trebuhu. In tudi kamilic si ni kuhala. Vedela je namreč, kam je Mujca pokraj culja spravila med in ga je polizala do kraja. Nato pa je sladko zaspala. Zjutraj je Mujca pokraj culja odredila vsem delo, lisici pa je rekla. Šivilička, ker si bila sinoči bolna in nisi mogla spati, pa sedaj malo dlje poleži, da se spočiješ. V kuhinji pa je kmalu na to nastal velik hrup in prepir. Ti si strt polizal. Jaz pa ne, pač pa ti. In tako naprej. Mujca pa je odločila. Tat je bil domačin. Nihče drug ni vedel za med in tudi nihče ni mogel v piskrček, ker so bila vrata zapahnjena. In da bi se gostje oprali sramote, je svetoval volk. Lezimo vsi na hrbet. Odprimo usta in se sončimo. Kdor je pojedel med, temu prileze nazaj. In kapal mu bo od ust. Vsi so legli pred piskrčkom na travo in takoj zaspali. Lisica pa je imela slabo vest in je zato ves čas bedela. Res, med je prilezel iz želodca in je kapal na tla. Hitro se je obrisala in namazala z medom poleg sebe spečega zajčka okoli ust. Nato pa je tudi ona brez skrbi zaspala. Zbudil pa jo je hrušč. Zaspanci so se bili namreč medtem zbudili ter opazili, da se zajčku cedi med iz gobčka. Začeli so ga neusmiljeno poditi. Zajček je bežal in si polomil prednje noge. Šele potem se mu je posrečilo pobegniti. Vsi so tekli za njim. In Mujca pokraj culja je ostala sama s piskrčkom. Zajčku pa niso več zrasle polomljene prednje noge. In zato ima še danes prednji par nog krajši od zadnjega. Tako, to je bila pravljica o Mujci pokraj culji, prijazni deklici, ki je v svoj piskrček povabila vse živali, da ne bi pomrznile. Najbrž je bil piskrček malo večji od tega, a ne? No, na koncu se je vse lepo išlo. Ampak veste, tale lisica je pa zelo prebrisena in zvita. In ni prav je, kar je naredila zajčku, se strinjate? Še dobro, da je zajček uspel bežati in se rešil. Tako. Verjamem, da vam je bila pravljica všeč. Zato se prijavite na moj knjižni kotiček, kjer vas vedno znova čakajo nove in nove pravljice. Do naslednjič pa lepo se imejte, uživajte in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Mm-hmm. Pozdravljeni otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji ljudski pravljici bomo spoznali prijaznega dečka, ki je priskočil na pomoč trem deklicam. Le kako jim je pomagal in kako se je zgodba razpletla? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo kratki slovenski ljudski pravljici z naslovom Pastirček. Svoje dni je pasel majhen deček v Istri blizu morja nekoliko krav, ki jim je bilo pridruženih tudi nekaj ovac in koz. Bilo je popoldne in pekoče sonce je pripekalo na zemljo.
Kardeček zagleda tri lepe deklice, ki so spale na mehki trati. Bile so vile. Neizrečeno so bile lepe, pa tudi zelo podobne so si bile. Skoraj enake so si bile med seboj. Mirno so ležale in vsaj na videz sladko spale. Deček ni niti malo pomislil, da bi utegnile biti vile. Mislil je, da so navadne deklice, ki so se po soncu utrudile, pa so legle in zaspale. Toda sonce jih bo opeklo, misli deček sam pri sebi. Škoda tako lepih obrazov, moram jim pomagati. Splezal je na bližnjo lipo, nalomil prav košatih vej in je zasadil okoli lepih deklic tako, da jih sonce ni moglo ožgati. Nedolgo zatem pa so se vile zbudile in vstale. Začudile so se in spraševale druga drugo, kdo le je bil tako usmiljen, da jih je obranil pred sončno pripeko. Dobro pa so vedele, kaj se je bilo zgodilo, kaj te vile nikdar ne spe, temveč se le naredi, kot da bi spale. Spraševale so se le zato, da bi videle, ali se bo deček oglasil ali ne. Pastirček pa se ni oglasil, marveč je poskušal celo zbežati, ker vil ni mogel gledati. Lasje so se jim vse preveč bleščali. Svetili so se kakor suho, čisto zlato. V tem trenutku so bile že vse tri pri njem. Ni mogel uiti. Povprašale so ga, kaj hoče v dar, ker jih je obvaroval pred žgočim soncem. Deček pa si ni upal nič prositi. Ponujale so mu čudežno mošnjo denarja, ki je v njej nikdar zmanjkalo rumenih cekinov. Toda pastirček za vse to ni nič maral, ker denarja še poznal ni. Da bi se z njim samo igral in ga ogledoval, tudi ni hotel. Kajti denar je mrtev, on pa je imel živa goveda in ovce, ki so mu bile nad vse. Ko so vile to opazile, so mu rekle: "Ko boš zvečer gnal domov, boš slišal za seboj od morja sem zvončklanje vsakovrstnih zvoncev, pa nikdar se med potjo ne oziraj, dokler ne prideš domov." Rekle so in izginile. Zdaj šele je deček spoznal, da to niso bile navadne deklice kakor druge, ampak brž kot ne vile. Počasi se je sonce bolj in bolj nagibalo v morje in pastirček je gnal čredico domov. Čim bolj pa se je bližal domu, tem večje zvonenje in binglanje je slišal za hrbtom. Toda pozabil je, kar so mu bile vile naročile. In ko je bil že na pol poti, se radovedno obrne, da bi videl, kdo žene za njim toliko blaga. Pa je zagledal veliko trumo ovac, krav in koz, ki so šle iz morja za njegovim blagom. V trenutku pa, ko se je ozrl nazaj, je vse prenehalo hoditi na suho iz morja. Samo tista truma ga je spremila do doma, ki je bila že zunaj. Če bi pastirček ne bil pogledal nazaj, bi imel neizrečeno veliko čredo. Pa se mu je bilo tudi to dovolj, ker je tudi revne sosede obdaril z blagom, ki so mu ga bile vile prav čudežno podarile. Je kako dobrosrčen, pošten in skromen je tale pastirček. In še brez pomisleka je priskočil na pomoč trem dobrim vilam. Zelo lepa gesta, kaj ne? No, je bil pa tudi nadvse dobro poplačan za svoje dobro dejanje. Škoda le, da ni bil bolj poslušen, kajti njegova čreda bi lahko bila še številčnejša. Pa nič za to. Skromnost je lepa čednost in to še kako drži. Otroci, uživajte vsak dan posebej, ne pozabite pokukati v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! O, kako simpatičen ježek! O.
Pozdravljeni, otroci! Veseli me, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Danes, kot vidite, me je tukaj le pričakal en simpatičen ježek. Ježek, ki najbrž čaka, da prš preberem pravljico o Jančku Ježku, kaj ne? Bi si jo tudi vi želeli slišati? Ja? Jaz tudi. Potem pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo slovenski ljudski pravljici Janček Ježek. Mati mesi kruh. Mali Janček vedno sili k njej, ker hoče tudi on mesiti. Beži no, Ježek, pravi mati nejevoljna. V tistem času pa so se godili čudeži bolj pogosto, kakor dan danes. In tako se je zgodilo tudi ob tej priliki. Ko me mati reče sinu Ježek, že se deček res spremeni v ježka. Jež pa nima mesta pri hiši. In zato je tudi Janček Ježek odšel v gozd. Tam si je pod votlo hruško izkopal jamo in v njej prebival 7 let. Za tistim gozdom pa je bil grofovski grad. Zgodi se pa, da gre nekoč grof na lov in zablodi v gozdu. Dolgo išče poti, a je ne najde. In slednjič ga zajame utrujenost in sede prav pod ježevo hruško. Grof počiva pod hruško, ježek Janček pa si prične lepo žvižgati. Jo, kaj pa ti, ježek? Ga vpraša grof. Zakaj si tako vesel? Lahko sem vesel, mu odgovori Janček Ježek, ker dobro vem, da vi brez moje pomoči ne boste prišli iz tega gozda. A tako? Torej ti poznaš pot iz gozda? Do vašega gradu vas spremim, seveda, če mi dobro plačate, gospod grof. Ja, kakšno plačilo pa zahtevaš? Eno svojo hčerko mi dajte. Dolgo sta se pogajala. Slednjič je moral grof le privoliti v tako plačilo, ker drugače ni mogel iz velikega gosta. Ježek mu pokaže pot prav do doma. Drugi dan pa prižvižga Janček Ježek ženo vse zgodaj pred grofov grad. Prišel je na ogled. Dobro jutro, dobro jutro, kriči Janček Ježek pred gradom. Po plačilo sem prišel, dajte mi eno izmed svojih hčera. Grof pa je bil svojim hčerkam že prej naročil, kaj naj napravijo, če pride ježek. Zelo hitro zapro grajska vrata, odpro okna in opazujejo, kaj bo sedaj počel revček ježek. Na grajskem dvorišču pa se je sprehajal velik petelin. Janček ježek to vidi in mu skoči smuk na hrbet. Petelin se prestraši in zleti z ježkom vred na okno, pri katerem so stale grofove hčerke. Halo, gospodične grofičice, se oglasi za ježek na okno s korajžnim glasom. Sedaj se pa le hitro odločite, katera me vzame za moža. Še grofa ne maram, pa bi vzela ježa, se oglasi najstarejša zaničljivo. Kralja čakam, reče druga in se smeje. Jaz pa te vzamem za moža zato, ker si rešil mojega očeta, pravi najmlajša. Grof zapreže v najlepši voz iskre konje. Hčerka nevesta sede na voz, vzame ženina Jančka Ježka na krilo in tako se odpeljejo k poroki. Komaj pa stopijo pred oltar, se ježek Janček strese in pri priči spremeni prekrasnega mladeniča. Sestri to vidita in čor v zavisti se oglasi v njunih srcih. Premlada si še za ženitev, prepusti ga meni, pravi najstarejša najmlajši sestrici nevesti. Jaz ga vzamem, saj ti si še otrok, pristavi druga. Janček pa vesel objame svojo nevestico in pravi. Ti si me rešila ježeve kože, tebe vzamem za ženo in obene druge. In ravno včeraj so končali veselo gostijo. No, takole, pa se je srečno končala tale pravljica. Mislite, da je tale ježek tudi takšen čaroben,
da bi se spremenil v mladeniča. Morda pa nikoli se ne ve. Če vam je bila pravljica všeč, potem predlagam, da si na mojem knjižnem kotičku ogledate še vse ostale pravljice, ki čakajo na vas. Do naslednjič pa vam želim, da se imate čim bolj lepo, da uživate in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Tere bom pa tele posadila, poglej, takole. Da boš z družinico, ne? Tako. Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Danes se mi je pridružila Lili. Pozdravljena. Pozdravljena. Tako, ki v roki drži eno knjigo in že nestrpno čaka, da jo prebereva, kaj ne? Kakšen pa je naslov tele knjige? Repa velikanka. Repa velikanka. Otroci, vi zagotovo že poznate to pravljico, ne? Ja. Predlagam, da se vsi skupaj udobno namestimo in prisluhujemo pravljici. Hvala lepa. Pravljico z naslovom Repa velikanka je napisal pisatelj Aleksej Tolstoj, za ilustracije pa je poskrbela Maša Kozjek. Repa velikanka. Pred davnimi časi sta v vegasti stari hiši z velikim zaraščenim vrtom živela dedek in babica. Skrbela sta za 6 rumenih kanarčkov, 5 belih gosk, 4 grahaste putke, 3 črne muce, 2 prašička, ki sta imela trebuščka kot sočka in veliko kravo rjavko. Nekega lepega marčnega jutra se je babica usedla v posteli, globoko zajela dišeč pomladni zrak in rekla: "Čas bo, da zasejeva vrt." In dedek in babica sta šla na vrt. Posejala sta korenje, posadila grah, krompir in fižol. Čisto nazadnje pa sta posejala še repo. Po noči je začel na vrt vegaste stare hiše kap, kap, rositi dež. Dedek in babica sta se smehljala v spanju. V dežju so nabreknila semena in iz njih je pognala lepa, sočna zelenjava. Tako je minila pomlad in zelenjava je dozorevala v poletnem soncu. Dedek in babica sta pospravila z vrta krompir in korenje in grah in fižol in repo. Ostala je samo še ena repa na koncu grede. Bila je zelo velika. Še več, bila je velikanska. Nekega lepega septembrskega jutra se je dedek usedel v posteli, globoko zajel svež jesenski zrak in rekel: "Čas bo, da izpuliva tisto repo." In je šel na vrt. Dedek je poprijel in vlekel, potegnil in pulil, toda repa se ni premaknila. Dedek je stekel po babico. Babica je prijela dedka okoli pasu. Oba sta poprijela in vlekla, potegnila in pulila, toda repa se še vedno ni premaknila. Zato je šla babica iskat veliko kravo rjavko. Dedek, babica in velika krava rjavka so poprijeli in vlekli, potegnili in pulili, toda repa se še vedno ni premaknila. Pa si je dedek obrisal čelo in šel iskat 2 prašička, ki sta imela trebuščka kot sočka. Dedek, babica, velika krava rjavka in 2 prašička, ki sta imela trebuščka kot sočka, so poprijeli in vlekli, potegnili in pulili. Ampak repa se še vedno ni premaknila. Pa si je babica zavihala rokave in šla iskat 3 črne muce. Dedek, babica, velika krava rjavka, 2 prašička, ki sta imela trebuščka kot sočka, in 3 črne muce so poprijeli in vlekli, potegnili in pulili. Ampak repa se še vedno ni premaknila. Pa je ena od muc zasukala rep in šla iskat 4 grahaste putke. Dedek, babica, velika krava rjavka,
dva prašička, ki sta imela trebuščka kot sočka, tri črne muce in štiri grahaste putke so poprijeli in vlekli, potegnili in pulili. Ampak repa se še vedno ni premaknila. Pa je eno od putk otresla perje in šla iskat pet belih kosk. Dedek, babica, velika krava rjavka, dva prašička, ki sta imela trebuščka kot sočka, tri črne muce, štiri grahaste putke in pet belih gosk so poprijeli in vlekli, potegnili in pulili. Ampak repa se še vedno ni premaknila. Pa je ena od gosk stegnila vrat in šla iskat šest rumenih kanarčkov. Dedek, babica, velika krava rjavka, dva prašička, ki sta imela trebuščka kot sočka, tri črne muce, štiri grahaste putke, pet belih gosk in šest rumenih kanarčkov so poprijeli in vlekli, potegnili in pulili. Ampak repa se še vedno ni premaknila. Dedek se je popraskal po glavi. Vse živali so zadihane ležale na tleh. Tedaj pa se je babici posvetilo. Odhitela je v kuhinjo in položila košček sira k miši luknici. Ni bilo dolgo, ko je iz luknice pomolila glavo lačna mala miška. Babica je miško ujela in jo odnesla na vrt. Dedek, babica, velika krava rjavka, dva prašička, ki sta imela trebuščka kot sočka, tri črne muce, štiri grahaste putke, pet belih kosk, šest rumenih kanarčkov in lačna mala miška so poprijeli in vlekli, potegnili in pulili. Pok! Repa velikanka je zletela iz zemlje in vsi so se prevrnili. Kanarčki so padli na miško, goske so padle na kanarčke, putke so padle na goske, muce so padle na putke, prašička sta padla na muce, krava je padla na prašička, babica je padla na kravo in dedek je padel na babico. Vsi so ležali na tleh in se smejali. Zvečer sta dedek in babica skuhala poln lonec lastne repe. Vsi so jedli z veliko žlico. In ali ste že slišali? Lačna mala miška je pojedla največ od vseh. Kako ti je bila všeč zgodbica, Lili? Lepo. Ja, zelo simpatična zgodbica, kaj ne? Mogoče malce drugačno, od izvirne pravljice, ampak kljub temu je bila zabavna, kaj ne? In vsi so se imeli prav fino, pa še najedli so se, kaj ne? In tale mala miška je pojedla največ, a ne? In še dobro, da je prišla. Drugače ne vem, če bi izpulili repo, kaj ne? Mogoče bi jo še danes pulili, kdo bi vedel? Tako. Če vam je bila tale pravljica všeč, potem pokukajte na YouTube kanal Moj knjižni kotiček in tam boste zagotovo še našli kakšno pravljico in z veseljem prisluhnili. Tako, lepo se imejte, otroci, prijeten pozdrav in en repin, čau, čau! Pojdiva, a boš miško vzela, izvoli. Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tokrat sem za vas pripravila ljudsko pravljico o medvedu, ki je zašel v težave in prijazno mu je na pomoč priskočila delovna žena. Predlagam, da se čim bolj udobno namestimo ter prisluhnemo koroški ljudski pravljici z naslovom Hvaležni medved. Na slovenskem Koroškem so si pripovedovali ob zimskih večerjih za toplo pečjo tole resnično zgodbico iz starih, starih časov. Visoko v hribih je kraj gozda stala bajtica. Mladi gospodar je drvaril in oglaril, mati pa je doma kuhala, pospravljala in negovala prvorojenega sina. Jesenskega popodneva je mati postavila pisano zibelko na trato pred bajto, jo poganjala z nogo, zraven šivala in pela, da bi dete uspavala. Aja tut aja, sinek zaspi, sonček na nebu zate bedi.
Aja tutaja, sinek zaspi, zvezdica zlata zate bedi. Na vsem lepem pa je zašumelo in se razmaknilo grmoje na gozdnem robu. Mati se je ozrla, od strahu sta ji zastala noga in v grlu glas. Skozi grmovje se je gobacal velik, rjav medved. Mati ni kriknila, le z drgetajočimi rokami je segla po otroku in ga stisnila k sebi. Medved pa je počasi šantal proti prestrašeni ženi. Ko je kosmatinec prišel do zibelke, je počasi dvignil sprednjo levo šapo. Iz nje mu je kapljala kri. Velik črn trn se mu je zadoril v živo meso. Godrnjal je, kot bi prosil in milo gledal prestrašeno ženičko. Ko je mati videla ranjeno šapo, je položila sinka v pisano zibko. Nato je vzela veliko šivanko in previdno prijela ranjeno šapo. Kosmatinec je vzdihoval, mati pa mu je skrbno izdrla ostri črn trn. Medved je zadovoljno godrnjal ter se že obrnil proti gozdu. Toda glej bistroumnega kosmatinca. Priracal je nazaj k zibelki in jo močno zazibal. Mati je spet vzdignila sinka v naročje, medved pa je zgrabil zibelko in jo mahnil z njo proti gozdu. Kako se je mati začudila, kaj neki borjavi nerodnež počel z otroško zibelko. Ta je pa lepa, si je mislila. Zdaj jo pa imaš, pravo medvedjo hvaležnost. Dete je zaspalo v naročju. Sonce je tonilo za gore. Kar se je kosmatinec spet prikazal iz grmovja. Po zadnjih dveh je hodil, v sprednjih šapah pa je nosil zibelko, polno rumenih hrušk drobnic. Postavil jo je nazaj na tla pred začudeno mater in odracal nazaj v goščavo. Ja, poglej no, se je razveselila mati. Kakšen hvaležen medved! Zvrhano zibelko sladkih hrušk mi je prinesel za en sam izdrt trn. Je ubogi medved. Še sreča, da je prišel do prijazne žene, ki mu je priskočila na pomoč. No, in za dobro dejanje je bila žena tudi lepo poplačana. In tako sta bila oba zadovoljna, pa tudi počutila sta se zelo dobro. Če si bomo med seboj pomagali, potem bo vse lepše. Dragi otroci, poglejte še med ostalimi ljudskimi pravljicami, ki vas čakajo v mojem knjižnem kotičku. Lepo se imejte, uživajte sončne dni in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Dobrodošli, otroci! Ponovno pozdravljeni na mojem knjižnem kotičku. Danes sem za vas izbrala posebno pravljico, in sicer gre za slovensko ljudsko pravljico z naslovom Zlata ptica. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo tej čudoviti pravljici. Zlata ptica. Neki kralj je imel na svojem vrtu prelepo jablano. Rodila je zlata jabolka, ki pa nikoli niso dozorela, kajti vsako jutro je eno manjkalo. Kralj je postavil pred jablano stražo. Noč in dan je stražila, da bi zasačila tatu. A kraljevi vojaki so se že branili hoditi na stražo, saj niso mogli ujeti tistega, ki je hodil po jabolka. Kralj pa je imel tri sinove in naročil je tudi sinovom, naj stražijo jablano z zlatimi jabolkami. Prvo noč je stražil najstarejši. Vzel je puško in hodil pod jablano sem in tja. Vso dolgo noč ni bilo nikogar, a zjutraj je na jablani manjkalo zlato jabolko. Drugo noč je šel na stražo drugi sin, a zjutraj je na jablani spet manjkalo zlato jabolko. Tretjo noč pa je šel na stražo tretji, najmlajši sin.
Namesto s svinčenim zrnjem je nabil puško z grahom, češ da ta tu ne bo ustrelil. Hotel je le videti, kakšen prebrisanec je to, ki zna tako krasti, da ga nihče ne zasači. Stopil je pod drevo in čakal. Okoli polnoči je spod neba tiho priletela ptica in se spustila na drevo. Ko pa je s krempeljci prijela jabolko, je najmlajši sin pomeril in sprožil. Odstrelil ji je 3 peresa. Ptica se je prestrašila, spustila jabolko in zletela. Najmlajši je pobral peresa in videl v lunini svetlobi, da so iz čistega zlata. Brata sta zaslišala strel, pritekla sta k najmlajšemu in ga vprašala, odkot je prišel tat. On jima je odgovoril. Gledala bi, pa bi ga videla. Nato je odšel k očetu in mu pokazal peresa. In ker so bila zlata, je oče kralj pomislil. Kako lepa mora biti šele ptica, ki ima taka peresa. Rad bi imel zlato ptico, pa je dejal na glas. Kdor mi ulovi in prinese zlato ptico, bo kralj. Najstarejšega brata je kraljestvo zelo mikalo. Vzel je konja, popotno brašno in puško ter šel v gozd iskat zlato ptico. V gozdu so ptice najrajši, je mislil. Tam jo bom že dobil. Hodil je in hodil po gozdovih, a zlate ptice ni bilo na nobenem drevesu. Prispel je do zelene jase. In ker je bil lačen, je razjahal konja in vzel brašno iz torbe. Tedaj pa je prišel iz gozda medved in ga poprosil. Daj še meni malo, lačen sem. Toda najstarejši sin se je zarežal nad medvedom. Sej bo komaj dovolj zame, pa bom še tebi dajal, poberi se. Medved pa je zarenčal. Lepo čakaj, še slabo se ti bo godilo. In je odšel. Ko se je kraljevič najedel, je odjahal naprej. Jahal je in jahal, ter padel v roke roparjem. Vzeli so mu vse, kar je imel, denar in konja. Milo je prosil, naj mu vsaj življenje pusti. Ropari so mu rekli, da le, če se jim pridruži, ter hodi z njimi ropat. Kaj pa je hotel? Šel je z njimi in postal ropar. Preteklo je leto in dan, a starejšega sina še ni bilo domov. Tedaj je srednji sin dejal očetu, da bo šel iskat zlato ptico. Oče ga je pustil, ker mu je sin obljubil, da se bo ob letu vrnil, pa naj ulovi zlato ptico ali ne. In mu je dal konja, denar in popotno brašno. Srednji sin je odhajal po isti poti kot starejši brat. V gozdu je gledal po drevesih za zlato ptico, toda za manj. Tudi on je prispel do zelene jase in ker je postal lačen, se je ustavil. Spet je prišel medved in ga poprosil, naj mu da jesti. A drugi sin ga je zapodil kot prvi in rekel, zate in za take, kot si ti, so v gozdu zverine, poberi se. Medved pa je dejal, lepo čakaj, še slabo se ti bo godilo. Zarenčal je in odšel. In ko se je drugi kraljevič najedel, je odhajal naprej po gozdu. Jahal je in jahal, ter padel v roke roparjem. Vzeli so mu vse, kar je imel, in tudi njega prisilili, da je šel z njimi in postal ropar. Spet je preteklo leto in dan in ker srednjega sina ni bilo domov, je najmlajši dejal očetu, da bo šel iskat zlato ptico. Oče mu je odvrnil. Dva moja sinova sta že šla in se nista vrnila. Ostani doma, samo še tebe imam. Toda najmlajši sin je tako dolgo prigovarjal očetu,
da je dobil konja, denarja in brašna. Nato je jezdil po isti poti skozi gozdove in prišel na isto zeleno jaso, kjer sta se prejšnje in še poprejšnje leto ustavila njegova brata. Razjahal je in vzel brašno iz torbe. Spet je prišel medved in ga poprosil. Daj še meni malo, saj vidiš, da sem lačen. Najmlajši pa je bil dobrega srca in je rekel, Holejej, kolikor hočeš in kolikor se ti zljubi. Medved je jedel in jedel, pa še kar ni bil sit. Nato pa je rekel kraljeviču. Daj mi še konja, da ga snedem in se najem, ker sem še vedno lačen. Saj bi ti ga dal, na kom pa naj potem jezdim? Je rekel kraljevič. Boš na meni, je odvrnil medved. Kako? Je vprašal kraljevič. Saj se mi bo vsak smejal. Medved pa mu je dejal. Naravnost ja te bom povedal, kjer je tista stvar, ki jo iščeš. Ko kraljevič to sliši, si misli. Če ti veš, kaj iščem, tudi veš, kje je. In je dejal. No, pa snej konja, da se boš najedel. Nato je medved pojedel še konja in rekel. Zdaj pa ureži leskovo šibo, ki je v enem letu zrasla. Zajahaj me in ponesel te bom k zlatim pticam. Mladenič je urezal pravšno leskovo šibo, zajahal medveda in sta oddirjala. Prijahala sta do visoke, sive skale, kjer se je medved ustavil in rekel. V tej skali je cela jata zlatih ptic, v zlatih kletkah. Mahni z leskovko po skali. Odprla se bo, ti pojdi noter in vzami prvo ptico, ki ti bo prišla v roke. Toda nikar ne izbiraj, da se ne zbude stražniki in te ne ujamejo. Kraljevič je stopil z medveda, mahnil z lesko ko po skali in odprla se je. Na obeh straneh so po skalnih stenah visele zlate kletke z zlatimi pticami. Šel je od ptice do ptice, dokler ni prišel do konca votline, kjer je v zlati kletki visela najčudovitejša zlata ptica, kar si jih moraš misliti. Snel je kletko s ptico, da bi se vrnil. Toda še preden je prišel do izhoda, so se straže zbudile. Zgrabili so ga, grdo gledali in vprašali, čemu je hotel ukrasti zlato ptico. Kraljevi sin se še nikoli ni zlagal in tudi straži je vse po resnici povedal. Stražniki so ga poslušali in nato rekli, da ga izpuste in mu podare zlato ptico, če jim pripelje najhitrejšega konja, iskrega, da mu v devetih deželah ni enakega. Obljubil je in izpustili so ga. In ko se je vrnil iz votline k medvedu, mu je medved dejal. Čemu me nisi uboga in vzel takoj prve ptice, do katere si prišel? Jaz sicer vem za takega konja, kot si ga obljubil, toda moraš me ubogati in storiti, kar ti bom naročil. Vzami spet enoletno leskovo šibo, sedi name in zaresno misli, da bi rad bil tam, kjer so konji, ki jih v devetih deželah ni enakih. Mladenič je ubogal, vzel leskovo šibo, zajahal medveda in zaresno mislil. O, da bi bil tam, kjer so najhitrejši konji, ki jim v devetih deželah ni enakih. In koma je to pomislil, že sta bila pred visoko skalo sivim mahom obrasla. Medved mu je dejal. Mahni šibo po skali in odprla se bo. V skalni votlini je velika čreda konj. Odveži koj prvega, ki prideš do njega. In nikar ne izbiraj, da se stražniki ne zbude in te ne ujamejo. Mladenič je stopil z medveda, zamahnil s šibo po skali, skala se je razmaknila in prikazala se je votlina. Na obeh straneh votline so stali konji, eden lepši od drugega.
zadnji na koncu votline pa je bil najlepši. Kraljevič ga je odvezal in popeljal proti izhodu. Toda od topotanja konjskih kopic so se stražniki zbudili, zgrabili fanta, čemerno gledali in vprašali, po čemu je hotel konja ukrasti. Povedal jim je vse po resnici. Poslušali so ga in mu obljubili, da ga pusti, če jim pripelje morsko deklico. Mladenič jim je deklico obljubil in odšel iz votline konj. Ko pa je prišel do medveda, ga je kosmatinec uštel. Sej sem ti povedal, kako moraš ravnati. Čemu me nisi ubogal? Vem pa, kje in kako boš dobil morsko deklico. Nedaleč od tod se širi morska obala. Pojdi v mesto in nakupi vsakovrstnega sejemskega blaga. Z njim se podaj na morsko obalo in tam prodajaj. Prišle bodo tri morske deklice. Kupčuj pa samo s tisto, ki ti bo najbolj všeč. In ko bo nakupila in hotela že oditi, naj ti za dobro srečo seže v roko. Takrat si zaresno zamisli, da bi rad bil pri konjih in ročno boš tam, kjer si želiš. Kraljevič je razjahal medveda, se poslovil in šel. Hodil je in hodil, te je prišel do mesta ob morju. Tu je nakupil vsakovrstnega blaga, pa šel na obalo in ga tam razložil na prodaj. Prišle so tri morske deklice. Ena lepša od druge. A kupčeval je le s tisto, ki se mu je zdela najlepša. In ko je deklica nakupila, kar si je želela, jo je mladenič prosil, naj mu seže v roko za dobro srečo. Segla mu je v roko, on pa si je mislil, da bi zdaj le bil pri konjih. Kakor bi trenil z očmi, je bil mladenič z morsko deklico pri konjih. Stražarji so mu dali obljubljenega konja in vsi zamaknjeno strmeli v morsko deklico, ki se je niso mogli nagledati. Mladenič je zajahal konja. Preden pa je odjezdil, je segal deklici v roko, za slovo in si mislil, da bi bil zdaj le tam, kjer so zlate ptice. In kot bi trenil z očmi, so bili pri zlatih pticah. On, morska deklica in konj. Stražarji zlatih ptic so veselo ogledovali ognjevitega konja in kraljeviču ročno prinesli najlepšo zlato ptico v zlati kletki, ko še s konja ni stopil. Brž je prijel deklico za roko in si mislil, da bi bil zdaj le pri medvedu. Pri priči so bili pri medvedu on, morska deklica, konj in zlata ptica. Zdaj imaš vse in sreča te čaka, mu je dejal medved. A varuj se kupovati meso z vislic. Ko je medved to izgovoril, je šel svojo pot. Kraljevič pa je odjezdil s prelepo morsko deklico proti svojemu domu. Prišla sta do nekega mesta, kjer se je na trgu zbralo mnogo ljudi. Čudno se mu je zdelo in povprašal je prvega, ki je prišel mimo, kaj naj to pomeni. Vprašani mu je povedal, da peljejo obesit dva roparja. Kraljevi sin pa je stopil bliže in v njih spoznal svoja starejša brata. Kako naj jo rešim? Je vprašal. Ljudje pa so odgovorili. Rešil jo bo, kdor plača še enkrat toliko, kolikor sta naropala. Najmlajši je imel od doma še dovolj denarja. Odštel je odkupnino in šel na pot. Zdaj, ko sta bila brata roparja rešena smrti, bi bila rada zvedela, kdo jo je odkupil. Vse po vrsti sta izpraševala, kje je njun rešitelj. Pokazali so jima pot in šla sta za njim. In ko sta ga došla, sta spoznala, da je to njun brat in da nese domov zlato ptico. Zbala sta se, da ne bi očetu povedal, kaj se je z njima zgodilo. Iz strahu in zavisti sta ga pretepla in pustila ležati na cesti. Nato sta se polastila konja, morske deklice in zlate ptice in šla proti domu. Vsi so se razveselili, posebno pa oče kralj. Konja so postavili v hlev,
toda od smiha se je tako shudil, da nihče ni smel k njemu. Le z vrha so mu morali usipavati zobanje v jasli. Morska deklica je postala žalostna in od same žalosti ni mogla spregovoriti besedice. Zlata ptica pa je povesila glavo in ni več dala glasu od sebe. Vsi so mislili, da jo bo zdaj konec. Tadaj pa je medved kosmatinec prišel do tretjega sina, ki je kot mrtev ležal na cesti. Izgrebel je koren lečen, ga stolkel na kamnu ter kanjo sok ležečemu v usta. In glej, mladenica je dvignil živ in zdrav, medved pa je izginil in nikoli več ga nihče ni videl. V raztrgani obleki se je najmlajši kraljevi sin vrnil domov, pa ga niso spoznali. Vprašal je po svojem konju, toda dvorjani so ga debelo gledali. Nato so mu pokazali hudega konja v hlevu in povedali, da nihče ne sme v njegovo bližino. On pa je šel k njemu. In ko ga je konj zagledal, je veselo zarezgetal in se mu pustil božati in gladiti. Vsi so ostrmeli. Nato je šel najmlajši kraljevič naravnost v sobano, kjer je visela kletka zlato ptico. Zagledala ga je in začela tako milo prepevati, da so dvorjani očarani obstali in poslušali. In ko je kralj zaslišal peti zlato ptico, je prihitel v sobo. Pritekla pa je tudi morska deklica. Zagledala je mladeniča, razpela bele ročice, pohitela k njemu in ga objela. Zdaj šele je oče kralj spoznal svojega sina. Starejša brata sta od strahu pobegnila iz gradu, ne znamo kam. Mlajši pa je dobil kraljestvo in se oženil z lepo morsko deklico. Dolgo in srečno sta živela na grajskem vrtu, pa ima jablana vsako leto rodila zlata jabolka in milo ima je prepevala zlata ptica. Čudovita pravljica, zares lepim koncem, a ne? Tako, dragi otroci, če vam je bila všeč današnja pravljica Zlata ptica, potem predlagam, da se prijavite na moj knjižni kotiček in prisluhnete še kakšni pravljici, ki jo bom vsakodnevno pripravila za vas. Do takrat pa, čau, adio!